De Niro, rock and roll. Tanto gode, sono prevedevo dopo neanche fantastici. Sì, è ecco, adesso malo bolše. Sreko, in kaj se, moraš biti boljše, se je pomlad, pravi, ja bova začela spet neki delat, ne. To je bilo en dan pred smrtjo, tak je bil Danilo, ne. To je bila izpolnitev obljube Danilo, ki sem mu na nek način dal nekaj dni pred njegovo smrtjo, ko je ležal v Ljubljani na kliničnem centru. Obljuba je trajala 5 let. Spomnili smo jo, zaprli njegovo zadnje poglavje v glasbeni karieri. Rino naprej pa je stalno vrcev vrit, je treba, dajmo nekaj ljudi, dajmo ljudi, on je bolj bil motor cele te druščine in to je, in to manjka jim danes. To je prva pesem, ki sem jo znal celo v mojem življenju, ko sem ostal, da vem, 2 leti, 3. Primerljiv z Paulom McCartneyjem in da je dejansko človek, ki je znal napisati hit. To svojo štorje je bojil naprej, nastali so komadi, ki so praktično pomenili. Srečo smo imeli, da smo se dobili med sabo tipi, ki smo imeli talent. Zame je neke vrste idol. Takrat, ko me je poklical, če bi odpel, poišče me, sem si mislil, lej, nisi mogel boljše zdaj. Vse nas navdaja z neko nostalgijo, z nekimi posebnimi emocijami. Nisem prepričan to, kar mi praviš, našel sem te čudan strah počem. Tako lepo organizirano, tak sprejem, hrana, pijača, dvorana, vzločenje, to je nekaj neverjetnega, vsaka čas nek baro, evo, res, vsaka je čas. Mislim, da je dosegel to, da ga častimo vsi, ker je res naredil ogromno. Danilo, kjerkoli si, ide lej, pozdravljam.